ki rešujemo skupaj vso problematiko, kar se tiče zaposlenih in njihovih pravic. Tako da odnosi so zelo v redu in kako nas pa seznanjajo, se na Hrvaškem pri Agrokorju tako ne dogaja. Plače so nižje, ljudje nimajo pravice, ne smejo niti svojih mnenj izražati pri Agrokorju, ker pač jih očistijo. In tega je normalno, da se vsi zelo bojimo. Je pač treba poznati malo zgodovine, ne? Jaz sem pač odgovoren bil za, kot teoretik in vpliven družboslovc v leta 90-98 za zakon o internih delnicah. Podjetja bi ostala v lasti zaposlenih, delovski sveti so sami to vse odločali in to kapitalizirali bi podjetja, ne? Slovenija bi cvetela. Vendar takrat so se pač politiki vsi, plus zbornica in Zveza svobodnih sindikatov odločila za podržavljanje podjetij, zato da se tam upravljavcem podjetja vzame. In v bistvu Zveza svobodnih sindikatov stališča še ni spremenila. Jaz sem pač nagovarjal, da zdaj spet vse moliča, da se to zgodi. Dejstvo pa je, da pozivamo tudi nadzornike Nove Ljubljanske banke in Pivovarne Laško, ki danes popoldne zasedajo, da ne stopijo v prodajo in da prodajo stavijo. Vas se zahvaljujem za današnjo udeležbo. Ukoliko bo šle zadeve tako naprej, mislim, da se nas bo Ljubljani naslednji spravilo, kar ti zdaj je še živilo. Hvala! In tole, kar oni zahtevajo, je smešno. Prvič dela škoda v Ljubljanski banki. Zakaj? Drugič, 25% lastnine ne pomeni nič. To ni nobena rešitev. Tisk je direktor, postavlja z gazenem 50% lastnine, odloča o dobaviteljih, odloča o delovnih mestih, odloča o vsem. Ne more recimo spremeniti sedeža podjetja, ali pa to sploh bistveno. Odpusti lahko vso stolpenco, ne, vrče ven slovenske dobavitelje, tako da zahteve, ki jih tele daje Semolični sindikat, so utopične in kava v oči temle ljudem, ki danes spet demonstrirajo.